November 17, 2021, ta prvo stvar, katero bom sicer ponovil tudi v angleškem jeziku, mislim, da eni se se že veseli v angleškem jeziku. Skoraj sem šel, ampak ne. Ta prva stvar, katero bom naredil v slovenskem jeziku, bom dal v detajlih objasnilo z včerajšnji video, v katerem seveda vas vse Slovenci in Slovenke, predvsem slovensko policijo, pozivam, da pridite čisti ven z dejstvi, ki katere se tičejo tega primera mojega. Nehajte prikrivati, ker ta zadeva zaradi tistih, ki te stvari izvajate, to vam že zdaj povem, je obsojen propad. Še morda kaj hušega lahko iz nje pride. Nisem res nekaj tazga, da si jaz ne bi želel izvesti. Pa se lahko ponovi, zgodovina iz leta 99 se lahko ponovi. V hujši obliki. Lejte, ta zadeva, lejte, to je takole. Jaz sem bil v Slovenijo pripeljan iz Združenih držav Amerik, s tem, da jih nisem obiskal 11,5 let. 11,5 let med letom 95, 2006, avgusta, meni v Sloveniji ne bi smeralo biti, pa sem bil povsod pretepen, zgrožen na tem, kar se je dogajalo. In mislim, da lepš, kakor sem tukaj napisal, nisem mogel napisati. Stvari so bile grozljive, oziroma šle so iz grozljivega v skrajnosti, ki so bile tako grozljive, da enostavno nisem si sploh upal. Poglejte, kar se je začelo z spomeniki pred zmučenim izvajanjem pretepan pred spomeniki partizanov, se je potem prelevilo v tisto, kar bom spregovoril v tem videu, zelo kmalo na drugi strani oceana. Ampak vse se je začelo pa tukaj v Sloveniji, vse se je začelo na pobudo Beograda, vse se je začelo na pobudo Moskve. Ta umazana igra von der Leyna, Trumpa, Merklove, Londona, Washingtona, gospoda Windsorjev iz Londona, gospoda Battenbergov, ki so pač podpisali veliki sporazum z Moskvo o delitvi sveta, se je iz mojega primera, tisto, kar je naj bi bilo zame, prelevira, če mislim, če se sploh tem ljudem karkoli da zaupati, sej, to je tako, kot da bi šel, pa bi se s hudičem šel kaj tazga pogajati. No. In na ključne 100% ni. Sej ne, da bi te ljudje tam iz Londona, pa iz Berlina, pa iz, da vas malo pomirim, no, pa iz Washingtona, iz Amerike, sej ne, da bi oni tle te, sicer nacisti, ne, tu so, ni, da bi oni tle prišli v Slovenijo, pa da bi prav iskali Milana Kučana, veste, zato, da bi nas Slovence zajebali, da bi glih tako tu bilo, ne, glih obratno je, ni, ne. Leta 91, leta 90 so nas priznali Nemci. So bili še normalni v glavu. Švedi tudi. Baltiške države in tako naprej. Finci. So nas priznali, veste. So nam dali priznanje. Ampak, so ga morali iskati, gospoda Milana Kučana. So morali iskati mentorja Boruta Pahorja. Hočeš, nočeš. Veste zakaj? Zaradi Moskve. In to pravim zaradi tega, ker je toliko paranoje bilo med tem izvajanjem MK Ultra, češ, da nas ne marajo, pa ne vem kaj. A njim se jebe za slovenski narod. Če smo, če nismo, rajš bi videli, da bi zemlja njim ostala, nas pa da ne bi bilo. To je čist normalna stvar.
tu bi oni najraž videli kar za cel svet. In z mano, ker se tega gre, je čist v redu. Zaradi tega, ker jaz teh stvari sam spremeniti ne morem. Lahko pa naredim določene stvari, tako sem vsaj ugotovil, takrat, ko so izvajali na meni te svinjarije, od kateri bi slovenski narod nekaj imel. Ampak, moje poti so bile grdo prekrižene gospoda Milana Kučana in gospoda Pahorja. In vseh tistih, kateri so oni od osebnega župana Ljubljane, od osebnega šefa policije tam na Murglah, se postavili posod po Sloveniji svoje ljudi, zato da so lahko gospodje paradirali, ko so prišli na obisk v Slovenijo, po celi Sloveniji, varno, in se kar izživljali, kukor jaz razumem, nad slovenskim narodom. Samo da ta narod se odrazil meni osebno, zelo, zelo čudno. To je zelo, zelo, zelo čudna zadeva. Veste, zakaj se tako čudno počutim? Pa čudno se počutim, tole recimo je Karadžordžević. Pa on je bil v Sloveniji, Bog vedi kolikrat. To, take stvari tam, da so, da bo šel na brdo, na obisk, enostavno povedano, ti noro. Veste, koliko je bi on v naši hiži, v tej vasi tukaj, v Novo Mesto, posod, koliko so te ljudje prišli tukaj, jih je policija, riti so in kril. Verjetno, da od zune i doskat so imeli silikonske maske, ker ko so pač uporabljali in tako, v redu, ok. Tudi brez njih so šetali. Ampak mene narid vrglo po celi zadevi in kar mene narid v bistvu meče, je da Slovenija in tega ne da nisem razumel. Ok, to je tudi ena zadeva, ki jaz vam povem. Jaz te zadeve ne bom razumel, ker me ne zanima, da bi jaz to razumel. Jaz sem življenje zgubil. Mene je bilo življenje uničeno zaradi tega, ker je slovenski narod. V mojih očeh je tako. Ker je slovenski narod, meni se jebe, kaj je Moskva, oziroma kaj je Berlin moral, ker tudi Berlin tega ni hotel, Merklova tega ni hotla. Ampak je pa Charles, Windsor, Buttonberg, Andrew. Enkrat smo prišli na zabavo tam in so ji povedali, da če tega gospoda tle, ki ga vidite, ki je iz kraljeve družine, jugoslovanske, vidite gospod, ki je potomec tistega kralja, ki je dal rep pod noge, oziroma predno je podpisal nacistični sporazum, oziroma predno je rep dal pod noge, je podpisal nacistični sporazum, potem je pa spizdu v London not. V London je spizdu. A nekaj podobnega kot Romanovi, če veste, so Romanovi. To so pa tisti tam iz Rusije, ki v bistvu te strici pa tetke, v bistvu te tetke sem isto srečal v Španiji, bil sem v njihovem dvorcu, tam sem me pripeljal in tako naprej. Stvar je v temu, da tu so nekakšni potomci. Ta tukaj še je. Ampak ti ljudje tukaj imajo svojo moč, zaradi tega, ker so čeprav so nule, čeprav je nič od njih, vse skupaj je nula, totalna nula je. So pa tisti tam v Londonu, tisti v Londonu so pa največji v Evropi. Ker so pa največji v Evropi, so prav med kralji pa med kraljicami, so tudi največji imperialisti na svetu, tudi kar je še preostalo. In kaj tu posledično pomeni? Tu pomeni, da vsi, od Dancov, od Švedov, od Norvežanov, od Špancov, kar je ostalo še, ker jih ne marajo itak nikjer, vsa ta nepriznana plenstva od Italije do Nemčije in tako naprej se vidijo čez London, ker je pač edina tista možnost, šansa, vključno s temi gospodi, tlele, kaj vidite, edina tista šansa je, da pridejo, da zlezajo nazaj v naše hlače. Čeprav smo jih fukali ven, čeprav smo jih zavrnili, čeprav z njimi imamo tu kozlanskim snegom, tu so sovražniki naši.
Je bilo pa rečeno Merklovi, da če se ne bo videlo v njih, da je ne bo več. Pa še kaj hudega, da se jih lahko zgodi. In tu je bilo rečeno pred mano. Tu je bil Andrew, Prince Andrew je bil. Se ne lažem, nočem lagati, nočem biti svinja. Svinja se mi zdi Merklova samo zaradi stvari, katerim spregovoril o tem videu, kako delo je to šlo. Ker od vseh tistih obljub se čisto ena druga stvar spremenila, po kateri ne samo, da bi jaz ostal praznih žepov, ampak bi tudi brez svoje domovine, brez česarkoli ostal na tem svetu. Brez donc. In no man is land, da se pravilno izrazim. Stvar, katero so dali podporo Poljaki, Rusi, skratka ljudje v mnogih pogledih, ki sploh niso verili oziroma hoteli razumeti, zakaj se je šlo. Včasih ljudje, narodi, katere jaz dam, katere branim. Ampak takrat niso verili. Bili so pa politiki in te politiki so odražali svoje poglede ljudstvu pred nekom, ki je bil zdrugeran, pretepen in tako naprej. Stvar je taka, da če mi kot slovenski narod sebe ne bomo priznali, nas ne bo nihče priznal, tega ne bo noben šel. Te stvari, ki sem slišal, da nas ne marajo. To je najbolj bedasta stvar, iz tega, ki tako norega še ne morem verjeti, da sem slišal od ljudi. Na srečo je bila to ena punca, ki mi je zelo všeč, ki se je zlorabil, da je te stvari men interpretirala. Ampak to je neumnost, to je bedarija, to je kvač. Nismo mi na tem svetu zato, da nas marajo, kurc to. Mi smo na tem svetu zato, ker smo dobili to zaradi naših očetov, mater, dedkov, babic, ker so se borili za tako zemlje in so ga tudi z orožjem nazaj vzeli v roke. Tako kot smo ga mi leta 90-ga, ki je bilo to potrebno narediti. Ker sem jaz pač iz ene take družine, partizanske, če hočete tako reči, eno obe družine, rajš rečem jaz, oba dva od moje matere, brat je bil ustreljen, je bil v partizanih, od mojega očeta zgledno kakšnim kučanom, pa kakšnim pahorjem, nulam v primerjavi z mojim primerom, je bila pa cela družina že na vlaku, na postaji, na železniški postaji, da bo poslana v nemško koncentracijsko taborišče med drugo svetovno vojno, ker je moj staroče je oskrboval in partizane v Kočevskem rogu z zdravili in druge. On je bil tajnik med okupiranim Novim mestom od Italijanov in od Nemcev, da je jasno. Ampak so gospodje Kučani in Pahori ugotovili, da me je treba. Čeprav so priznali to, tuk tepst, da bom sebe videl v nacizmu, se pravi v sovraštvu. V sovraštvu, nacizem je pa itak sovraštvo, to je to. In je prišlo do teh pretepanj, prišlo je do tega zločinstva. Prej mnogi Slovenci so rekli, da rajš, ko se vidimo v tep, slušajte to dobro, Slovenci in Slovenke, rajš, da se vidimo v tep, ker ti si Slovenc, ker ti si tist, ki nisi nikdar pokleknil pred nikomor in se vedno trdil, da si Slovenc, tudi za ceno batin. Nisi se predal, nikomor. Lukašenka si še prebutil. 2003. Sem ga še fino pretepil tam, v njegovi pisarni v Belorusiji, kamor so me pripeljali, in dva KGB-ja, ki sta bila z njim. Še to, še do tega je prišlo, ker so Američani imeli plan, da bo je mene češ predstavili. Tako kot da sem, se ni bilo nič drugega, ko v vzhodno Evropo sem apelar na pretepanja. To je bilo vse, kar je bilo. Tok so mislili, da me bojo izdal kot ameriškega državljana, ki sem postal leta 2000, da me bojo prikazali kot nekakšnega Lee Harveya, ki je bil pač Američan. Predvidevam lahko samo, kar mi je bilo rečeno, da so ga zlorabljali, pa tudi piše tako v vojski in tako naprej, ki je ustrelil predsednika Kennedyja in da me bojo eno tako stvar prelevili. Ljudje, ki so te stvari izvajali, so bili Donaldi Trumpi, to so bili Joe Bideni, to je največji kolega od Vladimirja Putina od leta 1995 že, to jaz povem. Putin je delal v zaledju ruske inteligence vedno,
veliko prej, kot je postal sploh predsednik Rusije preko Jelcina. Je obiskoval Ameriko, od 95. je že tam bil in tako naprej. In je tudi, kako vesel je bil, ne bom pozabil, kako sem je hvalil, da sem mrtv in ne vem kaj, ker je dobil odobreno od ameriških diplomatov tam, ne vem, enega leta, 98, kaj je bilo tisto. Na vse je itak drugega ni bilo, kot da sem mrtv itak, tako in drugače, ne vem kaj. Stvar je takšna, da zaradi teh pretepanj, drage moje Slovenki in Slovenci, ker se vi pač v meni nekako niste videli, jaz pa sebe ne bom videl v tem, kar vidite tukaj pred sabo, ne bom. Prednost bom jaz sebe v tem videl, kar vi tukaj vidite pred sabo, glede na to, da sem jaz bil cepljen, dobesedno, da so mi dali doze cepiv, ko sem bil v osnovni šoli, takšne, da zaustavljajo človeško rast, razvitje, telesa, uma, zato da sem bil po 3 tedne, da nisem mogel po uku slediti 2 tedna, da so mi solze iz oči tekle in tako naprej, take stvari so izvajali v Jugoslaviji nad mano. Otrokom, 9 let starim otrokom, 8 let starim otrokom, take svinarije so bile tu v Jugoslaviji. Ne bom šel v stvari, ki so se dogajale, preberte si moje pritožbo. In tudi je, zaradi tega je to, ker pišem pritožbo. In jaz sem lepo povedal, lepo sem utemeljil. Glede na to, da se vi v men, če jaz sem prav razumel, ker tako mi je bilo rečeno, tako mi je bilo zagroženo, ne vidite, ker sem jaz pač tako zlu na svetu, ker sem jaz po celom svetu tako zlu, da sem naredil, da sem jaz tist, ker sem Slovenijo usrl tako, se je verzije bilo milijon, kot sem povedal, o tisti, da nas ne marajo, do onih, da nas bojo zauzeli, da prahajo, da je že ne vem kaj, da se dogaja in tako naprej. Samo, da je bilo tako hudo, da ja bežal nazaj v tisto Jugoslavijo, iz katere smo se zbežal ven. Mislim, glih za to se gre, da bomo spet pol iz Jugoslavije bežal, sej. Glede na to, da se vi, če sem jaz prav razumel, niste mogli videti v men, da sem jaz tak zli človek, ker sem jaz Slovenc, tako mi je bilo tudi rečeno, od podpornikov Milana Kučena, od podpornikov Boruta Pahorja. Glede na to, vas bom jaz prosil, da vi lepo javno priznate, tako ko sem tle napisal, da ne bo nobenih takih pomot, blesovih več, da enostavno povedano, vi slovenske države ne marate, priznajte, da ste se odločili, da boste šli nazaj, tam, od kjer ste bežali, a če hočete tudi od tam, od kjer so vas rešili, kakor sem predhodno objasnil, tako da bom jaz vedel vsaj, zakaj, oziroma ne, da bom vedel, ker vem to. To ni normalno, to normalno ni, da se človeku ne dovoli delati, da so se take stvari nad mano vršile, tudi potem, ko sem se iz Poljske vrnil, da so se te stvari na Poljski vršile in tako naprej. Ni normalno, da celoten postopek te MK Ultra, da je Pahor, da je Milan Kučan, da je cel vesolni svet Srbije in Srbo v Bosni trdijo, da če jaz tega in v Sloveniji, Slovenci, da če se jaz ne bom njim vam podredil, in pač loberal za novo Jugoslavijo, ker to je pa tudi edini način, kot mi je bilo rečeno, da se bom izkopal ven. To je to, če ne si pa mrtv itak. Da vi enostavno povedano priznate, da to, kar se vrši nad mano preko slovenske policije, si nima veze, kaj bom jaz psihijatrijo slovensko, kaj bom jaz slovensko psihijatrijo, krivil slovenska psihijatrija, če je pač, kaj ne, kdo pa je tis drug policija, ki more take zadeve
ustaviti po zakonu, izvršiti tisto, kar je potrebno. Zakaj je sploh to potrebno, take stvari? Zakaj je to potrebno? Zakaj so te teorije zarote? Češ, da jaz, da bom kaj? A, kukar mi je trdil Barack Obama, kukar mi je trdil Dwayne Johnson, ki so bili tukaj, češ, da bom jaz v jamošu, da bom jaz v jami bil, češ, v odspadi v naši jami tam, pri Krki, da bom jaz tam noter šel, da se bom skril pred radiacijo. Tukaj pa je šlo, za zastrupljanje je šlo, šlo je za radiacijo, gre za to, da so mi telefone zjebali. Da telefoni ne kažejo tudi tistih, ne gre samo za telefone, za vso opremo, katero sem kupil za meritve, za sevanja in tako naprej, pa tudi nimam nobene opreme, da bi te stvari upravil. Sej ne morem, kako bom te stvari jaz upravil. Ves čas je bil pa govor o strupih, o ne vem čemu je bilo, o norih stvarih. Insistirali so, da bojo očeta zalagali z tistimi inhalatorji za astmo, za bronhitis, da bo imel noter strup, pa da bo porival tisto čez vrata, takrat, ko bom jaz spal in tako naprej. To, kar imam jaz, to zadevo, ki imam jaz, to je nekaj tazga, da večina ljudi bi od tega verjetno od 24 ur 7, da od tazga šuma, od tazga pritiska, bi se jim otrgalo. Govor je bilo pa skus, da bom dobil možgansko kap, da bo razneslo, da bom crknil, da bom padel dol, da ne smem žrt mleka, da bomo nekaj naredili, to je bilo od družine obljubljeno, od celega sveta je bilo obljubljeno. Ti smo Slovencov, ki je cel svet zajebil, ki je tako grozen. Da bomo nekaj naredili. Jaz bom rekel takole, drage moji Slovenci in Slovenke, ker vi sebe ne vidite. Jaz sem Slovenc. Jaz bom Slovenc tudi ostal. Jaz sem povedal, vam še enkrat bom tako, ko sem napisal včeraj. Jaz primem za puško, da nas če je treba, takrat, ko je šlo za vojno, za samostojno Slovenijo. Povem pa vam, da s tako igro, kot je to, se lahko leto 99 še kako ponovi. Ampak v hujši, v veliko, veliko hujši obliki. Pa potem vam povem, da ne boste imeli za kaj več kampirati. Da se zna tudi tako stvar obrniti. Povejte, zjasnite se, zakaj te stvari počnete. Zato, da ti zadnji Slovenc, ki je, da bo na svojemu življenju pisal, na svoji pritožbi lahko napisal, da ste, da nočete, da se ne vidite v tej državi, da pač nočete del te države biti. Ne biti hinavski, ne lagati, ne se pretvarjati, da gre za nekakšno pomoč. Vse srečam ljudi, ki so bili upleteni v to, pa preko tega naj bi dobil, češ, da obstajajo dokazi. A veste kaj? Jaz nisem tukaj zato, da bi bil nice. Be nice, only if you're nice. Samo, če boš prijazen, če boš, ne vem kaj, če boš, in tako naprej. Ste znoreli? Vi ste meni zajebali 28 let življenja in to za psihiatrijo. Pregonili ste me tam na Poljsko, celo v Belorusijo. Iskati dokaze. Ljudje božji, ki se je vam čisto trgalo. Iskati pamet po ulicah, v tujih jezikih. Iz Amerike prepelam, pretepen. Take stvari. Ne bo šlo. Ta zadeva, ker se mene gre, dejte, da bomo to stvar uredili, da bo se dobil še amen od tistega zadnjega Slovenca, povejte, zakaj se gre pri celi stvari, ker mene tega ne boste dobili. Jaz za Jugoslavijo ne bo ničesar, lej. Tule tukaj je bilo posneto, pred enim dnevom je bilo posneto. To je bilo, danes je november 17. 2021, in jaz sem se lotil Aleksandra Karadžorđevića, zaradi tega, ker gospod, tu sta dva brata, dva gospoda sta, in sta živela v Nemčiji, sta se vrnila v Srbijo, poznala sta me pa, oče njihov je mene poznal, ne ona dva, potem, ko sta zrasla in tako,
zrasla, mislim, se starejša gospodin tako, ampak preko očeta njihovega smo se spoznali. Gospoda sta iz Čačka in od vseh Srbov, po mojem mnenju, da sta bila dejansko najbolj prijazna gospoda. Od vseh, kar jih je bilo. Ješica, še tretji je bil tam, tist je bil pa čest skvašen v glavi. In tist je bil tako kot nekakšen bodyguard za njih. Tu je prav Vučićeva delegacija, ta dva sta bila tudi v Nemčiji, družina živela. V Nemčiji so vzrasli, potem so se preselili nazaj v Srbijo. Vam povem, gospa Angela Merklova celo se jih je bala, ker so zelo nekako obrazno so podobni Aleksandru Karadžorđeviću, se pravi temu namestniku kraljeve družine srpske. Vsi so jih poznali, velika stvar je to. Vsaj na tismu, v tisti knjigci njihovi, tistem njihovem priročniku, kaj naj bi jaz, kaj bi jaz, jaz sebe ne vidim v nobeni igri. Tu ni nobena igra. Tu za mene ni igra, tu je 28 let šlo v Božjo mater. Tisti, ki so za mano se upletli, ki bi morali čez iste stvari, ki sem jaz šel, in niso čez nič šli, so Zuckerberg, Elon Musk, ena cela kupica, Jeff Bezos, ena cela kupica je nul, ki imajo po 200-300 milijard dolarjev denarja. Jaz imam pa to, jaz pa spim na tleh, iščem zaradi svinari, katere so mi govorili, kaj bo iz mano delal za sevanjem z ne vem čim, kakor sem rekel, da bom v šupi tam spal, ker smo kure imeli, pa da si bom, da si moram na podstrešju, da si moram stiroporja kupiti, da si moram stiroporja kupiti, pa da stiroporja kupiti, pa bo potem s tem stiroporjem si bom na eno hiško gor na podstrešju naredil, pa da bomo v tej hiški noter lahko na računalniček delal. So jim naredili tako hiško gor, so delali tako sranje. Pa meni so kombinezone tle v sop, pa so ležali, češ, da moraš kupiti ne vem kakšne obleke, ne vem, da se bo zaščitil pred 5G, 4G, ne vem kaj. Da ne boš pozabil, slučajno bomo dali tule na specialno ceno, je bilo 7 evro, 10 metrov kvadrat in tudi je kao neka podloga iz filca, da bo žal tu povrt tapete, zaradi tega, ker Heiko von der Leyen je nameril v tej sobi, ne vem, 1300, ne vem koga, nekakšnih enot za raka. Tako nevarno je. In pač je tu posod nevarno tudi pri moji mami, mende, ampak ni pa tudi tako nevarno, kot pri men. No, mislim, s tem so hoteli, da naredim pizdarijo noter v domu in take stvari, tako na take načine so paranoje vzgajali, tako nore stvari so izvali, da se to sploh ne da objasniti. Prišli so se z razlago, kako moram. To se je začelo po moji vrnitvi iz Belorusije leta 2017. Je pa zanimivo, da je ta stvar bila prisotna od leta 96. 95, ko se je ta MK Ultra začela, to je izvajanje nad mano nasilja, s tem, da sem bil drogeran. Od 96. leta se je začel s tem šumom, s tem pritiskom, kadarkoli. So me imeli, so ustrajali, pa 25 let so me učili, s tem, ko sem bil zdrogeran. Začelo takrat se je, ta prva stvar, ki se začel ustrajati, je bilo, da je to bilo za deodoranti, da je to zaradi deodorantov, da so take stvari. Naredil so mi 96. leta nekaj tazga tukaj, glede te žleze, lymph node, gland node, ne vem kaj je, v Beogradu. So me pripeljali in so nekaj naredili, ker so nekaj, ne vem kaj so naredili. Dokaz za to celo imam, zaradi ene doktorice, ki je šla na to univerziteto študirati, je pa bosanka in tako naprej. To se je potem prelevilo v češ, da je
da se uporablja ta orožja, sevanje in ne vem kaj, mikrovalovne in ne vem kaj, take bone, se so jih uporabljali na parkrat. V realnem življenju tudi. S tem, da te potem, da ti kar začnejo tu kar graditi nekakšno realnost, paralelno s tvojo realnost se začnejo kar nekako nasilno graditi. Drugo realnost, podzavestno, nekakšno vizijo, ki je sicer polna bullshita, laži. Ampak, če na te to izvajajo, pizda, 25 let, zastopte, 25 let, če ne boš Jugoslavijo podprl, potem bo tu, bo ono, bo tretjo, lejte, ker se gre tistih partizanskih spomenikov. V realnem življenju jaz nisem nič, edino stvar, lahko povem, da se pred njimi nisem počutil. Nekako čudno sem se počutil. In sem se, kadar bi začel se spomniti raznih stvari, je rajško, da bi se posvetil mislim, partizanom, da bi se ustavil, da bi se umiril, pa da bi posvetil eno B svoje misli, sem se rajš obrnil pa stranšil. Ker me je kar spreletelo tako negativno, take zadeve so me kar spreletele. A tu so delali tudi temnopolti ljudje. Temnopolti ljudje so tepli, lagali, sranje so delali na čist tak način, da je vse skupaj tako ratalo, ko z partizanskimi spomeniki. Nezanimivo je ratalo. Tako nezanimivo je ratalo, vam povem, tisti, ki so videli mene pred partizanskimi spomeniki, da je bilo tako, kot da bi pes hotel iz verige se utrgati. Samo prepeljali so me pred njih, pa je točno tako bilo. Kaj, a gospod Kučan je hotel s tem dosežiti, očitno, da je še ena druga skupina bila pri celi zadevi, tista druga skupina. Zelo nerad rečem to, zaradi tega, ker jaz bi rad, da slovenski narod s sabo se ne deli. Raje bi videl, da se slovenski narod skupaj pride, da skupaj gradi bodočnost, da temelji na skupnih vrednostih, na tistih, zaradi katerih predvsem obstajamo, da se nikogar ne krivi, ampak da se namesto tega omogoči ljudem, da se temu pridružijo, ne da se jih diskriminira. To, kar se dogaja v družbi, to je bilo tudi ena take stvari, ki so mi pogojevali, da ne bi ti slučajno dovolil unih zraven, pa ne vem kaj, pa tako. To ni prav. Te stvari niso prav. Veliko stvari je v Sloveniji, ki ni prav. In so tudi stvari, ki peljejo na konec poti križpotje, tam, ki se vse konča. Da je Nemc prišel z idejo. Človek, ki nič ni bil. Človek, ki ni obstajal s svojo ženico. Danes je Evropska komisarka začela pa biznis za Srbijo tam leta 2012 osebno je začela širt se denarno tam. So dobili interese, no tem so dobesedno jim je moja kriza dišala. Začel so se videti v takih stvareh, že predhodno, veste, men to nič ni do takih zadev, da bi jaz bil kaj manj ureden, kot je en Elon Musk ali pa en Zuckerberg ali pa en kdorkoli kaj, en Bezos ali kakoli. Men do tega ni. Jaz sem pač biznesmen. Miroslav Berger, to je sosed tukaj. A človek bi bil lahko, če bila Jugoslavija, verjetno zelo enostavno predsednik. Problem v njemu je, da je idealist. On rad bere knjige, on rad tudi napačno stran vid, če je, kar misli, da je potrebno. No, tu so stvari, katere vsi počnemo. Ne samo on, včasih, ampak v njegovem primeru, zelo, zelo probeograjsko je hotel razložiti
temnopoltim, črnim ljudem, se pravi iz Amerike, ki so se videli, oziroma vse ni važno, ni bilo tudi, da so se videli, niso se videli v teh zadevah, videli so se v svojih zadevah. Tukaj so men delali, tu je bilo zaželjeno, tu so prosili, tu so leta 98 so zahtevali, veste kaj, tu zahtevali, da me uničijo možgansko, da me zjebejo do konca. Prosili so, tako kot na kolenih skoraj, tle, ki so me pripelali, so jih prosili tam iz Londona, iz Amerike, da morajo pospešiti, da morajo še bolj tam delovati, izvajati na men mučenje, da bo to smisel imelo, da to mora biti na obeh tam in tukaj, ker če grem tam, pa ni mučenja, pa me tukaj pripeljajo, pa nima, ne gre, ne? Tako so ugotovili. Bil je član Zveze komunistov. Se ni slab človek. Ne, to ni slab človek, po svoje ni slab človek, samo včasih vidi stvari, določene se in tu so tiste stvari, ki na dolgi rok, če hoče, ali pa nadaljav, potem na daljšo razdaljo, pa veliko razliko naredijo. Za človeka in za družbo kot celota. Veste, jaz sem že povedal, on bi šel danes v Jugoslavijo, če bi se le dalo, kukarkoli bi se dalo. To je tako, kot da bi Beograd imel zraven za soseda tukaj. Jaz, na drugi strani, jaz sem že povedal, z mano se spremenilo ni nič. Razložil jim je, tukaj govorimo o temnopoltih ljudeh, razložil jim je, da glede denarja, on jih je probal malo tako po marksistično spret in jim je kazal tele, je rekel, tu so vojne, tole, ki vidite, je rekel tele, to se imenuje po angleško bullion, se imenuje, te ploščice, tole, ki vidite. In je povedal takole, je rekel, tu, tole, ki vidite, tole so truge, lejte. Tu je rekel. Ja, tu je živa resnica, danes, če pogledate Golden Age, zlata doba, tu je doba penzionerjev, tu je doba tisti, ki so si zaslužili penzijo, preživeti tistih par zadnjih let v miru, zraven vnučkov, kot dedki, babice, mnogim je ukradena ta. In te truge tlele, nekatere te truge so iz Afrike, druge te trugice, tu zlatu se pravi. To je res, tukaj je on povedal, tudi tako res, to je živa resnica, sedijo tam v Švici, sedijo po drugih državah, te trugice, no, se s tem, ko jih je učil, te zadeve si samo sovražnike nakopal, kaj kmal so tisti, ki jih je učil, zadeve še bolj noro videli in tudi niso več niti njega razpoznali, niti kaj Slovenc, niti nič. Tle so že prihajali tako, ko je ni div ipsi. Lajali so na vse, tudi na njega. Tudi on je že tarča ratov, preden skoraj nekaj tazga, ko jaz na tiste spomenike partizanske. Tudi do tega je prišlo, potem je ugotovil, da to ni dobro, da to vse skup take stvari, da ker veste kaj, na zahodu je denar, je cash. Cash je. Denar je. Te trukce tlele, tule, ki vidite. Tu je tisto, ki svet, ki žene naprej. Če si ti en huligan, tak, kakor je recimo Dwayne Rock Johnson, pa imaš ti veliko takih oboževalcev tam, ne vem, na Twitterju ali na Facebooku, tistih likesov pa tega, boš malo tehle več trukc dubo, ker ta tlele, ta gospodič tale, bo tebe še kako uporabil, da bo preko tebe izvajal ene take stvari, ki sicer jih bo nemogoče zaradi tvojih likesov
kdo bo tebe obtežil ene take stvari, potem imaš pa še ene Tysone, pa imaš še ene take drugačne stričke in vse kakršne stričke in Baracka Obama, se pravi demokrate in republikance in vsi, ki te svinarije delajo. 100% večina ljudi, vsaj v enem od njih se vidi. In vidite, oni so preračunali, da te trukce tlele, jih boš ljubil točno toliko, kakor si ti sposoben zašutkati za njihovo mainstream medija, kakor se to imenuje. To se imenuje pač ta njihova medija, novosti, ta svet, kateremu mi, Slovenci, kakor cel ostal svet sledimo. Se ni drugega, kot copy pa paste. Od časopisov do televizijskih programov, do vsega, do radio, vse sranje. Se to je vse, to je edina stvar, ki je. Take ljudi so uporabljali. To so tisti ljudje, to so izumitelji tazga sranja, da bom spal notrejno jamah in ne vem, Nemc Vanderlejen je bil bolj originalen. On je insisteral pač o nekakšnih računalnikih, da bojo vsadili v men. Pa si so imeli, trdijo se, da bojo dal noter vsadke možganskimi, čipe, ne vem kakšne stvari, elektrode. Da bom moral jesti, da se ne bom smel piškota dotakniti, ne vem kaj. Potem so mi poslali ljudi, ki so predhodno take bedarije govorili, da bo posod, da bo strup. Lukašenko je celo prišel z idejo, da se bomo igrali igrico, v kateri se bomo učili, oziroma bomo iskali strup, ki je skrit v lastni hiši. Tu so perfukene stvari še posebej. Pahor je tukaj dodelil Rusa, ki me je vodil po celi Sloveniji, tako kot psa na verigi, zdrogeran ga od hiše do hiše. Dragi moj slovenski narod, jaz vas moram vprašati, a se je vam čisto odštekalo? A se je vam čisto popolnoma odtrgalo? Jaz nimam problema, če hočete vi nazaj v Jugoslavijo, se tu ni noben problem, naredite referendum, lejte tle, se imate tle, imate Koper, imate Portoroš, ne vem, in boste, ne vem, preko Črne gore tisto boste, ne vem, kaj bo, kako bo, ne vem sicer, morali boste požgati, sicer še več boste morali investirati tam v Srbijo, ker je še Bosna še obstoja, pa Hrvaška še obstoja. Milan Kučan je sicer zelo vam prišel odprtu, je svoje stališče izrazil, kako je Janša, kako vsega drugi, vse niso. Se so vsi skupaj, eni ne pridi pravi, ker oni se vidijo, tega se jaz tudi bojim. Jaz bi rad videl gospoda Peterleta, ki je za vse vedel, menda, posod je bil, menda. Razen v situaciji, tukaj pa tam sem opazil, da bolj verjetno, ko ne so tudi koga za silikonsko masko noter dal. Tudi to se je uporabljalo. Ampak, ne vem, zmeden sem, ker vedno sem bil temu Peterletu kriv za vse, kdorkoli ta čovk bil. Zgodile se grozne stvari in tudi on je bil eden tistih, ki je ugotovil, da poleg Talerja, poleg Bavčarja, poleg vseh teh politikov, da boljš, da Slovenije ni. Zaradi mene. Da sem jaz pač takšen, da to in tako naprej. Ja, je bila pa ta stvar, glede teh buljonov. Rečena. Od Britancov že. Norvežani so dvignili igro par tisoč dolarjev, katero je Bill Clinton začel. Leta 97 na 2 milijarde dolarjev. Če bi jaz tako dokazal, da sem bil zdrogeran, Nemci na 500 milijonov nekaj tazga, mislim, da je bilo, v Zakopanih leta 97 ali 98 nekaj tazga. Potem pa Britanci kar na 50 milijard, pa Amerikanci na 200, pa na 250, pa Nemci na 5 in ne vem koliko. To je velik denarja. Ti obupno veliko, veliko, veliko denarja. Ampak ta denar so izsil s tem, da so me preko psihiatrije in prisilne brezposelnosti poslali na internet upravičevati zločine. In v Iraku, in gor, in dol,
nafta, češ, da jaz moram procentualno dobiti denar, da bom do tega denarja prišel potem tudi zaradi Romanovov, zaradi trgovine z Azerbajdžanom, z Kazahstanom, kamor sem jo vodil in tako naprej. Se pravi, da so upravičovali nekakšen cash, da so hoteli do enega, pritoževali se skozi, da jim britanska vlada ne da. Nemci, da bom dobil denar, ampak da bom moral določen odstotek dati na stran Nemčije nazaj in take stvari, nore stvari. Vse take stvari so se dogajale in za vsako pizdarijo, ki so jo naredili, so imeli nekoga, da so prst v njega obrnili. Tu sem bil pa jaz in tu pred celim svetom so me krivili. Tako, od zadej, za zaveso. Ker se črnstva gre, je prišlo do takšnih diskriminacij, pretepan, zlorab, da, ker se šlo MK Ultra, nisem niti več registriral, v bistvu je bilo tako kot spomenik. Še preden bi človek karkoli, že nisem hotel biti na sliki, sem hotel samo stran, potem se je sranje začelo. Vedno je bilo pa, imamo nekoga, ki ti bo pomagal. In to so bili tisti likesi. Potem, ki iz tega nisem hotel, potem sem bil pa rasist in nacist in ne vem, kaj sem bil. Tako so utemeljili potem pretepanja, zlorabe, tako se je delal tist najhujši Slovenc na svetu. Zato so tiste trukce seb v žepke noter tlačili. Zato da so tiste trukce sebe noter v žepe zalagali fino. Tukaj je Berger potem ugotovil, prepozno. Jaz upam, da se je spoh kje naučil iz tega primera, se je, definitivno se je, ampak ker se je pa tu začelo, je bil tako naiven. Tako kot večina, problem je v tem, da še vedno ste. Tole tukaj je bilo posneto pred, tole je bilo posneto pred, to je bilo 16. je bilo posneto, no? Ta zadeva tukaj. No. Tule je, tule sta gospoda iz Čačka, jaz sem že povedal, ta dva, tu je park. Srbi so me vozili v Srbijo, zato da so si gradili tam tovarne, ker kjerko sem jaz bil, tam je denar prišel. Ali so Italijani, ki so zgradili Fiat tam, na mesto zastave, ali kdo drug prišel v temu parku, ma tu bom dal zaradi tega gor tudi, tu sta ta dva sta lušna človeka. Ampak fora je v temu, da vejo to, veste. To ni slučajno, da sta se tam prikazala. Ni to slučaj. Vse neke druge stvari v odzadju tega. Ja, pač vedo zaradi te Jugoslavije, zaradi te zadev in tako naprej. Lejte, 2000 leta, ki mi je pripeljal Vučić sem, je bil ta park čist zaraščen. Tam v parku, temu parku, mislim, da je bila še ena firma na začetku nekaj tazga, pa smo se pa kar naprej pelali. Ni bilo nič. Pa so začeli graditi tam neke firme. Ta dva fanta, eden je bil tist, ki se je vrnil nazaj. Ta drug je pa še v Nemčiji ostal, še je šel v neko šolo, je končal, še tu bom povedal, da slučajno ne mislil, da jaz na teh ljudi ne poznam, ki jih izjemno dobro poznam. Iz Čačka. Tudi v stanovanju njihovem smo imeli v Čačku, ženo, otroc, to so lušni ljudje. Če bi takšni ljudje bilo, tu ne, mi nikdar problema v Jugoslaviji nikdar ne bi bilo. Tamo takih ljudi, tu bi jih lahko preštel na prste roke. Ne morem primerjati s tistim, kar se je dogajalo tam v rovih noter, kjer je vojna divjala med Hrvati, Srbiji, med Srbiji pa med Bosanci. Pa so me vodili tam v tiste jarke noter, v predne linije, tam, ki so metki letel noter, da so mečetniki grozili, da me bojo ubili, pa ne vem kaj. Arkan, veš, da je Arkan. To je Donald Trump, ki je potem obljubil, da bo tukaj naredil Jugoslavijo. To je Norc, ampak ta Norc je predsednik
celo bil menda nekašnih nekašnega kluba milijonarjev, bilijonerjev, oprostite, ameriških. In je že dobil nekih par takih hot hats, se reče temu po angleško. Imamo problem s slovenščino, ker imam veliko, ker te stvari v angleškem jeziku delam. Vročih glav, ki so več kot pripravljene, bleže so pripravljene vložiti. Vse njim se jebe. Njim se gre za ene druge stvari. Njim se gre za tudi preko Moskve uresničijo tisto tam v Afriki pa na bližnjem vzhodu. Enkrat, ko bojo oni svoji dubli, nam bojo pa spet pomagali, da se bomo med sabo poklali, tako kot so nam takrat v zadnji vojni. Kdo pa misli, da je to zakohal? Zaradi tega, za takih stvari, vas jaz lepo prosim, drage moje Slovenke in Slovenci, dajte se pizda zjasniti. Meni je šlo 30 let urit, zaradi vas, zaradi sprdovanja. Kaj hočete? A hočete nazaj? V jugo? Ali hočete slovensko državo? Ali se hočete videti? Pa še tu bom zahteval od NOB, od Narodno osvobodilne fronte, da se mi javno upraviči. Javno upraviči. Javno, da se mi upravičite to. Zakaj ste naredili, ker ste več kot verili, tudi sodelovali ste v temu, da se mi javno upravičite. Kaj hočete? Se hočete videti v najslabšem Slovencu? Ali hočete nazaj v jugo? Kukorkoli je, jaz moram pa napisati na svoj življenjepis, na svojo pritožbo, naravo, zaradi katere se pritožujem oziroma opravičiti moram okoliščine, ki so nenormalne, pod katerimi končujem to pritožbo, za katero mi je bilo od Nemcev rečeno, da je ne bom nikdar ne mogel niti končati ne vem kaj. Igra za rakom in tako naprej. Tukaj imate gospod, gospod je takole, le, gospoda sta tukaj, kar poslušte sami, pa sami sebe slište, le, sama dva me prepoznata. Niso sigurni, da jih bom prepoznal, lejte. Zadeva je taka, da pa se sem že povedal, no, drugo je samo še audio posnetek, srbsko-hrvaško razumete in kaj čem. Dej, tole vam bom zašpilal, tu je konc, ne, verjetno, da nimam kakšnega usadka not, ki bi take stvari lahko kontroliral. Verjetno, da ga nimam. Ampak pizda, če ti take stvari delajo, če ti na tak način pogojujejo, da res včasih dobiš 3 ure spanja, dan za dnem, da so učili, kako moraš, ne vem kaj, take stvari, kakšno hrano jest, da je Nemc, da bom moral slediti temu takim zadevam, da bom sam sebe ozdravil, da vi nimate pojma, kakšne svinjarije so tu izvajali. Ne, tudi psihiatrija, ki je te stvari izvajala, Ljubljanska, ni tu kriva, ko je policija, ki je te stvari prikrivala. Rad bi pa, želim si, da gospod Peterle je gospod Peterle, tist, za katerega sem volil, takrat, ki je šla Slovenija na samostojno pot. Da pa Bavčar, da bi Bavčar zrastil. Da bi Janša bil. Da bi Taler bil. Da bi Podobnik bil. Da bi vsi te kurci, za katere sem volil, puško v rokah držal. Tepu se. Da bi obstajal, gospodje. Gospod Peterlem je izjavil, da bo potrdil, da ima dokaze, da so se ta grde stvari z mano, ko se bo to končalo. Ampak bojim se, ker v našem narodu ni drugega kot tragedije. Od časa Krambergerja, ki se samo ulegel dol, v grob se sedel, pa da gospoda Pučnika,
ki mu je bilo tako hudo pred mano, še besen je bil name. Vesel bi bil še kako, če bi danes mene slišal. Ampak takrat mi je rekel, takrat je bil čist frustriran. Je rekel, ti je bilo meni zadnjič pred nje šel. Je rekel, da spah mu ni jasno, je rekel, kako, kaj, zakaj, je rekel, ampak stvari, ki so se naključe, ki so se dogajale za njegovim zdravjem, to je zelo nekaj podobnega, ki se z mano dogajalo. To je nekaj zelo, zelo, zelo podobnega. Potem se je pa sem se sedel, pa ga ni bilo več. Ni hotel povedati, ni ti, je pa imel nekaj upravka z, tudi z slovenskimi osamosvojitelji. Zarad naroda ni hotel povedati. Tukaj je cenil, tukaj je ljubil svoj narod, Jože Pučnik, da boste vedeli, da ste tako vsi ponosni na Jožeta Pučnika. Tu je bil res oče slovenskega naroda. Tako je bil Ivan Kramberger. Mi imamo ljudi, katerih se ne smemo sramovati, katerih svet nima takšnih ljudi, takšnih patriotov. Smo nekateri taki. Je nas enih par takšnih, sigurno je še kakšen poleg mene. Ampak če se so odločili za tisto pot, za tisto drugo, beraško pot v Jugoslaviji, ker tu boste bili. Tu ste bili, tu boste bili. Glih tako boste šli v Evropo. Samo predn boste šli v Evropo, boste šli do Beograda. Po dovoljenje. Od tam boste lahko pa v Evropo šli potem in tako naprej. Prav je, da se zjasnete, zakaj je potrebno pod takšnimi pogoji stvari naprej rinti. Za koga? Kdo to pogojuje? Bilo je govor o nekakšni igri, o ne vem čemu. Bilo je tega, da Britanci so ugotovili, da bi bil najbolj, da bi jaz... Sploh se mi je trgalo. Očitno, da so dal nekakšne obljube pred mano, tudi drugim ljudem, da so slišali te stvari. O denarju. Jaz tega nisem hotel. Jaz sem šel, pa sem v 12 državah. Jaz sem hotel zbežati iz ognjca tega. A kamor sem šel? Vsi so bili upletene zadevo, pa so me pripeljali. V Ameriko, tukaj, tam. V Rusijo, kjerkoli, da so se še bolj znašli nad mano. To je vse, kar je bilo. In jaz tega nisem hotel, tega denarja. Jaz sem hotel normalno življenje. Vaš hudič slovenski je samo normalno hotel živeti. Lepo bi bilo, da se zjasnite, zahtevam, tako da bom napisal lahko na tisto svojo pritožbo, pač razsutje države, zaradi razsutja države je bila pritožba napisana v pod takšnimi in takšnimi, se reče, circumstances, okoliščanimi. Da bojo tisti ljudje sploh razumeli naravo pritožbe, kako in kaj, oziroma, da boste vi utemeljili tist moj denar, ki naj bi bil namenjen meni, tako ki bi bil namenjen Musku, pa Zuckerbergom, pa vsem tem, da boste si vi lahko utemeljili ta svoj, da boste vi za tistih 30 srebrnih kosov si boste lahko, da vam bojo pomagali te milijonere, te Nemci pa vsi, da bojo na vašo stran prišli in da boste lahko resničili za svoj veliki san, jugoslovanski. Pa da se ne bo še enkrat ponovila kakšna tragedija. Ker od tistega trenutka avtomatsko, glede na to, da jaz ne dobivam druzga kot nekakšna namigovanja, blesova, češ, prepoznaj me, to je tako kot catch my finger, ujemi moj prst, igrica, najdi me, take bedarije, pa takimi pogoji, neskotnimi, takimi zadevami. Zadeva pa ta stvar zadeva celoten svet, veste. Pogoji.
končam to pritožbo, kakorkoli. Jaz bom zaigral tole pesnico še eno, koliko Srbov sem prepoznal, veliko. Na vse zadnje, Slovence niso hodili na sliki imeti, gospod Pahor ni hotel imeti na sliki Slovencev. Tisti, ki so dobili v roke to celo zadevo, to je Moskva. Moskva je bila tista, meni je bilo prepovedano sploh. Nas gledati kot na Slovenca, zastopte to. V Londonu, v Palačinu, odkader sem bil, ni bilo dovoljeno nas gledati kot na Slovenca. To so znoreli, če sem rekel, da sem Slovenc pa tu, pa da se nisem hotel, ker so prišli iz Rusije z njimi po Kanadi, ker so me vodili v Kanado, pa so kar naenkrat Rusi se znali na sliki, pa nisem hotel. To so kar noreli. Dejte no, pridite na planu s tem sranjem. Pa mejte tistih 30 kosov, no. Isto srebrnina, da si boste zgradili tukaj svoje sanje. Ne bo nič treba razlagati, kje je tistih 60 milijard evrov kredita, ki ste ga zapalili, zagnali. Tukaj Slovenija namreč dolguje. Pa da se jaz tako kot človek, kot tist zadnji Slovenc naprej premaknem v življenju. Razočaralo me je, da je bilo tista zgodba o tistem Slovencu, tistem svinskem Slovencu, da sam sebe ne vidim več kot Slovence za tebe. Tudi rečena meni iz strani gospoda, če je bil to gospod Peterle. In to mi je bilo kar čez leta ne vem kakrat ponovljeno. Tudi od Dmitrija Rupla, ki ima, mislim, da ima neke sosede, tudi osamosvojitelje, da imajo neki tako tam, ki so me pripeljali na njegov dom in tako se vidijo. Tu sem kar slišal. Fantje kurc gleda vse skupaj. Na svetu nismo zato, da bi nas radi imeli. Na svetu nobed nihče ni tukaj na svetu, zato bi ga rad imel. Na svetu smo zaradi svojih prednikov, zaradi tiste višje sile, zaradi Boga, ki nam je dala, zato da lahko imamo. In bomo imeli, dokler nam tega ne bojo vzeli. Evo vam, tukaj vam bom zašpilal, še enkrat, gospodje so iz Čačka, a pozna jih pa Aleksander Karadžorđević in gospa Merklova, kaj sem hotel reči, 2003, ja, so začeli tisto firmo, ta prvi njegov brat tam delal, potem ne vem, katerega leta je bilo, ene par let poznaj, je pa še njegov twin brother, se pravi dvojček, prišel iz Nemčije. Imajo stanovanje v bloku, ženo, otroke, eden od njih, pa Merklova, gospa Merklova je v ta park tudi investirala noter. Tam je potem polno tovarn zraslo. Zato sem me tudi vozil v Srbijo, tudi v ta park sem prišel in potem je ta park, pa tu je bilo posod, tudi na Poljsko, kamor so me pripeljali. Tako so oni prišli do tistih trugic, do tistih buljonov, do tistih 30-ih kosov srebra, če že hočeš tako. Lepo bi bilo, čudovito bi bilo, da bi bili v skupni državi. Ampak realnost pa kaže drugače. Morda Jugoslavija bo, morda še enkrat Jugoslavija bo, morda kdaj bo, ampak če bo, potem bi bilo glavno mesto te Jugoslavije, da vam danes povem, v Zagrebu. Zame Slovenca, dokler Hrvatije, dokler Bosanci ne priznajo Srbov za sosede, nema. Nobene take stvari. Vsaka stvar jaz urejam v življenju, je preko tistega najbližjega, preko tretje osebo, oziroma v takem primeru, ker se držav gre, to je tako, kot da bi jaz hotel neki z Rusijo, tako kot je Pahor Kučan, ki so delali preko Ukrajine, da je Ukrajina, v bistvu, da ne vidim Ukrajincev in jaz grem kar nekaj po svoje delati, kratko.
tu so stvari, ki se ne delajo. Tu so stvari, ki se ne delajo. Evo vam zašpilam muziko za ples. Tole je bilo posneto, ne držo tukaj, a kot sem rekel, gospoda sta pa iz Čačka. Evo. Pa ja mislim mogli bi još da živimo ako ne bi bilo nekih glupih politika. Ne palo nam ni ovako ništa, ne palo nam ni ovako ništa, dobro se čekaj. Pa, ali, čujte, čujte, ja mislim da jednog dana ovo će se sve još promijeniti. Više, jer ne može to da bude više. Ali ovako kao što je bilo, svi znamo da ovako više nikada ne može da bude. Ako nešto hoće da bude, treba da bude iz jednog... Znate šta meni kažu uvijek? Onaj koji ponavlja ove iste greške, taj je osuđen na propast. Ali mi izgleda kao svi pa u istočnoj Europi, nije samo ovdje za Balkan. Pa izgleda da nismo ništa naučili u posljednjih 150 godina. Nismo stavili te greške. Ali isto su to stvari koje ponavljamo. Pa treba bi ono da budemo sam sa sobom. Ono, mislim da treba da promenimo određene stvari pa da se slijedi. Ovo. Ali vi, ali vas dva, to znam, to se sjetam. Joj. To pa to treba da jeste, evo sada ću da vam kažem. Pa vas dva, pa to je neka firma koju su napravili tamo, da vam kažem, ta neke godine, 2003, tamo gdje vas dva radite. To je bila neka firma koju su napravili, inače pretvorili, tamo je bila neka firma, onda su otvorili neku novu firmu i vas dva šta tamo radite već tamo. Od koje? Od 2003. Ajde pa kažite, je li tako ili nije tako? Pa onda se sjećam nešto. Pa onda još da se sjećam. Vidiš ti to. Vidiš ti to. Još se sjećam. Još se sjećam toga. Ovo ovdje opće je novo mjesto. Pa to je novo mjesto, evo to je novo mjesto. Inače,
ja sam sretan što sam vas ono da niste bili samo u snovima, da ste rekli dobro, a vaše dvojice bile inače uvijek što bile tako brzo, takvi dobri ljudi što bili, bio je svaki iz gluposti, bio sam nije vredno da pričam gdje sam bio, vi znate što je što bilo. Ali dobro, mislim. A inače živim ovdje na Krki 1, ako hoćete da dođete tamo u posjetu, ja vas ono rado se primim, ako hoćete da dođete u posjet, možete primiti. Evo, to je Krka 1, to ti je tamo gdje je ova fabrika Krka. Ok, tukaj bom jaz ostavil se, jaz sem jih povabil lepo vljudno, da se mi pridružijo za kavo tukaj. Zelo sem si želel, da bi jih pogostil, ker so res taki prijazni. Lušni ljudje so, no, čistko povedano. No. Ljudje tudi niso krivi, da je vse tako, kar je situacija s temi politiki, ampak... Res, kar se mene gre, jaz sem in tudi bom ostal, no, kakor hočete to zadevo videti. Pač, to, kar sem, ne bom se spreminjal. Zadeva je takšna, da gospod Barack Obama, gospa Kamala Harris, gospod Joe Biden, gospod Donald Trump, ti gospodje so... To je res ena politika. Ne bom govoril, kakšna vrsta politika to je. To sem že lepo sem povedal na začetku tega videa, kakšna vrsta politika je. Tudi ne zanima me. Kakšna vrsta politika je, to ni moj biznis. Moj biznis je samo to, da jaz, ki sem iz Slovenije šel 95. leta, jaz vam zamerim Slovencem in Slovenkam, da ste v ospredje rinil nekoga v spredje slovenske politike, zunanje politike, ste rinil nekoga, ki najrajše do vsega na svetu bi videl, da nas ne bi bilo. Nekoga, ki je od zunaj obrnil svet proti nam, proti meni osebno ga je. Na takšen način, da bi človeka celo prijelo tako kot takrat leta 2017, ker šel v Belorusijo, da bi dobesedno fuknul na hrbnik preko ograje pa tekel noter, preskočil ograje pa tekel v Rusijo noter, v Belorusijo. Tako sranje je naredil Milan Kučan pa Borut Pahor se naredila. Zdaj pa tako sranje izvajo, da bi me spravilo en tak... miselni vzorec, češ, zafukar smo ti 30 let, imamo te na tak način in iz vsega skupaj ne bo nič bilo. Delajo ti pa to stvar od zunaj, dokler ne boš začel teči v Beograd. Dragi moji Slovenci in Slovenci, tako ta stvar ne bo šla. Kaj je hotel ta gospod ali s silikonsko masko ali pa ta prav gospod Peterle povedati na konc svoje karijere, ki je rekel, da je tik pred penzijo, da je konc, da je že naredil dogovor z njimi, kaj bo pa z otroci, pa bojo že zaradi enega osranga Slovenca, tazga, ko sem jaz, tu pa ne vem. Veliko je bilo tega, kar bi se moralo zgoditi, kakor sem povedal, pa drugega ni bilo, ko ljudje so umerali levo in desno. Jaz se nikdar nič ni zgodilo. To je po 28 letih. Čisto ko bom povedal. Dwayne Rock Johnson, to je v bistvu business partner od Kamala. Te ljudje od Kamala Harris ne delujejo direktno tako, ampak dobijo preko svojih firm pogodbe, drug z drugim delajo, na tak način delajo. Pa jaz sem bil s temi ljudmi, notor v njegovi hiši, posod sem bil v njeni hiši, njene starše srečal, vse živo sem srečal, ampak nisem nor. V temu je stvar. Tu je res.
prosim, da se odločite, če imate kaj zapovedati glede tega, vsega skupaj, kukor te stvari grejo, kukor se odvijajo, se ustavite tukaj pri men, pa povejte, kaj je res in kaj ni res. Ne gre za to, da je že čas, da izvem, ali je ali ni. Stvar je v tem, da moramo napisati, da moramo utemeljiti, kot tist zadnji Slovenc, da boste dobili tistih 30 srebrnikov, razlog, oziroma napisati moram tam gor, pod kašnimi okoliščinami. Zato bom nekaj od tega življenja mu. Jaz sem 50 let star, brez družine, brez otrok, brez matere, oziroma z materijo, prosite, brez otrok, brez žene. In pač te stvari, kukorkoli, s komorkoli, gospod Milan Kučan, je po mene Nemc, ki so mi leta 97, ne bom rekel težil, ampak garanterali skupaj z Norvežani, da so mi dal noter usadke v glavo, elektrode in ne vem kaj, in da moram zdaj pa teči po Miami Beachu, pa ne vem kakšne stvari govori, da bom, kaj moram jaz žrti, pizda je kriminal kavo popit, mleko popit, banano pojest, kaj sladkega pojest, je tu zdaj ratu kriminal zdaj. Zdaj moram brati o teh norih teorij, ki so mi pravi možgane z njimi, ki kar brsti po internetu, jih mečejo po te razne stvari iz leksikonov, ki so mi pravi možgane z njimi, da bo blu, pa ne bo blu tu, bo blu pa tu, pa ne bo blu tu, bo blu pa tu. Ampak gospod Župnik, katerega sem srečal včeraj, sigurno eno uro, enkrat je šel z nami hoditi tam, ne vem s kom sem bil. Ne, je bil kar eno uro pa posto, ker je šel do Šmarjeta smo šli. Pa mu je skus razlagal celo pot, zdravstveni problem, kaj so meni naredili, kaj imam jaz. Niso pa tisto, ker je rekel, tisti tam iz te palače londonske, je rekel, ne bomo nikdar povedali, nikdar ne bomo povedali, kaj je bilo in tako naprej. Ne rabimo me tam prečakovati, tam me ne rab nihče prečakovati, niti v Ameriki me ne rab prečakovati, niti Nemci, niti v Britaniji, niti nikjer tam mene videli več ne bojo. Takih dežel, ko je tu, taka dežela na tako deželo se samo poščijem jaz. To ni drugo kot države, na katere se človek lahko samo poščije, ker niso vredne drugega. Da se taka stvar nekomu, da se tako stvar nekomu naredijo, kdo bo pa spoh normalno šel kamorkoli tam, kar se bi jaz upal, spoh mislite, zravn pride tam. Ni noro, nikjer, niti zraven od takih zločincov, niti zraven pridet. Česarkoli z njimi imeti, nihče tam ne mara več jet. Mene definitivno tam ne bojo več videli. To je tistih definitivno, tistih 30 srebrnikov bo šel k vam. Samo pridite pa povejte, kaj hočete, da bo tu blu, da bo do tega enkrat že prišlo. To je vse, kar je. Pa nimam res več kaj tukaj, da bi dodal pri temu. Malo mi je prevzelo, to je noro, ker sem se spomnil, kaj so mi govorili, da bom tukaj noter, v jami, da bom bil. Na, tu sem šel, da ne sem šel plavati v Krko in sem posnel tukaj, sem naredil en posnetek od spodaj pod hišo, tam je v bistvu tam je enih par jam takih, no, jam od še Davnine, ki je bilo tle Panonsko morje. In okay, this is when you come from house. Tu so mi garantirali, da tukaj noter, celo spod noter.
v kleti dol, da se mu mreža tega 5G mučenja in ne vem kaj. And so I said to myself. Pa noro je tu, da so noter v sobi, da leži, da so ležali pri men, dobesedno, ko sem ležal, pa telefone kazal, pa te programe kazal, kako tu, kako uno, kako tretjo. This is right next to the river, but it's too late, it's really too late. But I said, because I'm going to film this thing, these are the caves. To bom ponavljeno, kje je tudi v angliškem jeziku. Se mi zdi, da je prav, kar bo ljudje vsaj razumeli. This is where I was brought, you know, and told that this is where you're going to go. This is where you're going to go to hide yourself from radiation, from the Wi-Fi, from G5, from, you know, shit like this. And I was brought here. And you would be surprised. The people who did this stuff are friends of Kamala Harris and President Joe Biden. Pa jaz bom rekel, jaz bom tako lepo vedel, drage moje Slovenke in Slovenci, uj, zdaj moram pa še enkrat to stvar zavrteti, ker res ne bom šel rezati tega filma. Grem, moram druge stvari delati. Grozljivo je to, da že... Okay, this is when you come from house. Nekdo, ki bo postal predsednik, veste, nekdo, ki bo postal predsednik, da je v takih stvareh noter, da vas imajo na tleh v vaši sobi not, pa da vam govorijo, to je Joe Biden delal, man. Pa on je skozi takrat med Trumpovo diplomacijo, skozi vedno je bil tako kot njegova leva roka. Jaz sploh ne vem, kaj to govorijo, da je... Vsi oni delajo za svojo politiko, to je njihova politika, to so njihove stvari pred njihovimi buljoni. Michael Jackson je govoril, there is no black, there is no white. To je edino, kjer ni blacka, kjer ni whitea, pred tistimi buljoni. Pol, ki šit rata, pol je pa internacionala, pol je pa pomagajte, delajo nam tu rasizem, ne vem kaj, ker jaz res sem za to, da bi ljudem pomagal, ampak veste, take vrste solidarnost, kakor je tu preko nekih buljonov, likesov na Facebooku, likesov na Instagramu, to zame ni, da nekdo, ki bo postal predsednik, nekdo, ki je postal predsednik, da je tukaj v sobi meni rekel, če mislim, da oni mene ne morejo se sevanjem ubiti, pa da imajo orožje, ne vem kakšno direktno orožje, da čez zidove lahko si tim to vsekajo in ne vem kaj take stvari. Da bom crknul v bistvu, da bom crknul, kakor je rekel, in pain, ja, zgnil, da bom rotten in pain and in vain, da bom zgnil v bolečinah in zastojn v bistvu. Take stvari. To je bil Joe Biden. To je bil pravi Joe Biden. In med temi zadevami, katere je izvajal preko svojih teh časopisnih hiš, je on men možgane prav med tem postopkom MK Ultra, je imel noter dve vrste novic. V eni vrsti novic je hotel, da ga vidim kot njegovega prijatelja, a v drugi vrsti novic so bile pa tako take nore stvari, taka znašanja nad mano, ej, da tu sploh res ni moglo biti. In ta ista stvar je bila tudi za Britney Spears in veste kaj, z vsem tem vesolnim njihovim hollywoodskim svetom športa in vsega. Oni zbirajo trukce, oni so noter zato, da trukce zbirajo. Oni so zbiratelji trukc, to je tisto. To je njihova motivacija. Okej. Okay. November 17, 2021. Hvala za ogled tega videa.